Zakaj je tako pomembno vnašanje zavedanja v naše notranje razmišljanje, v naš notranji dialog, ki ga imamo sami s sabo, v to zgodbo, ki si jo govorimo o sebi, o odnosih z drugimi, o svetu? Zakaj je to tako pomembno? Zakaj je pomembno vnašanje zavedanja v načine našega razmišljanja? Zaradi tega, ker ta naša notranja zgodba, te naši notri mišljenjski vzorci vplivajo na naše občutke. In naši občutki vplivajo tudi na našo percepcijo, so kot nek filter. Percepcijo, zaznavanje, način, kako mi zaznavamo sebe, odnose z drugimi ljudmi in svet. In ta naša percepcija do sveta in do drugih potem ima en velik vpliv na naša dejanja, na naše delovanje. In to delovanje bo potem ponovno potrdilo to našo notranjo zgodbo oziroma ta naš notranji mišljenjski vzorec. In to nas lahko vrti in drži v krču začaranega kroga, ali pa imamo tudi moč, da ta krog spremenimo, nek tak zdravilen krog, krog, v katerem se lahko upolnomočimo.